Ajde, srečno. Hvala. Tale punto ga je pa kar dobar udaril, zdajle za dobro jutro. Nima sreče. Najprej za dobro jutro, ena dobra kavica, zadnji ima pa VTCR, drugi prosti trening. Dobar ga žgejo. Zdaj se jim bojo začele pa kvalifikacije. Je pa vse skupaj kar 27. Ne vem, kam jih bojo dal vse. Včeraj zvečer ugotovil, da sem imel za prvo dirko čist zluftan, zadan desen kolesen ležaj. Ampak je zdaj že nov gor in je avto pripravljen na drugo dirko. No sej, glede na to, koliko je bil ležaj bolj tako, bolj za nič, je šlo prvo dirko še kar v redu. No dalej, ko imamo pa lih malo cajta pred dirko, vam bom pa malo povedal o temle našem Twingotu. Mašino ima 1.0, okoli 80 coinov. Avto tehta pa okoli tone. Sem videl, da ste me spraševali, zakaj morajo biti vsi avti enak težki. To pa zato, ker je pokalno tekmovanje in so vsi avtomobili enake po moči in po vsem. In zato morajo biti tudi kile avtomobilih enake, da smo čim bolj izenačeni. Volan vidimo je oblečen v semiš za čim boljši oprijem. Na pedalke so dodane tele ploščice, tudi zaradi čim boljšega oprijema. Stavna ročica pa menjalnik je pa enaka v serijskih avtomobilih. Z ročnim menjalnikom. Nič drugač. Za razliko od sedeža pa pasov, ki so pa čist drugačni. Dirkalni sedež pa dirkalni pasovi. Na tejle sredinski konzoli imamo pa gumb za pržgat brisalce, gumb za pržgat luči. Tole je stikalo, ko ga potegneš, pa se potem sprošča gasilni aparat, kar je obvezna oprema v dirkalnih avtomobilih. Pa še stikalo, katero se obrne in v avtomobilu izklop celotno elektriko. Če pride do nesreče zaradi varnostnih razlogov. Drugače pa avto čist go. In v bistvu ni skor nič podoben serijskim avtomobilom. Pa še tale rollbar ima, oziroma varnostno kletko. Če pride do nesreče, pa da ne pomečka celotnega avta. To je to, da boste malo vedeli, s kakšnim avtom dirkam, pa kaj vse imam tlele not. Drugače pa zelo lušten avtoček. Evo, še zadnje dejanje prvega letošnjega dirkaškega vikenda. Druga in zadnja dirka, na kateri bom štartal tretji. Pa še malo bulčka, da mi bo dal malo kril, da bo šlo tako dobro, kaj je šlo včeraj. Thank you.
najde srečno. Hvala. Evo, pa je zaključena še druga dirka, če se lahko temu sploh reče dirka. Nek Suzuki, ki se tudi z nami voz, je crknul in je spustil po zadnjem delu dirkališča malo olja. So nas poklicali nazaj na štart. Smo mislili, ok, ta olje se bo zdajle spucal. Pol bomo pa še enkrat štartali in še odvozili tistih 11 minut, ki smo imeli do konca. Čakamo ene 5 minut tam na štartu, kar naenkrat rečejo, dirka prekinjena. Smo zapeljali park Fermi, konc. A ja, pa še to, po naši dirki bi mogel biti vsega konc za danes. In bi komod tisto olje, ne vem, bi 20 minut si vzeli, spucali tisto olje, pa bi nas še enkrat spustili, pa bi bilo. Drugač končal sem tretji, z drugim sva se skozi dejala, sem bil malo drug, malo tret, ampak to ni način, to ni prava dirka. Tako da zdaj tudi na podelitev nismo šli, se ekipa pritožila, je dala protest, ker pač tako ne gre. Ampak drugač pa moram reči, sem zelo zadovoljen svojo vožnjo, tako kot sem rekel, na koncu sem bil tretji, ampak ni bila dirka taka, kaj treba. Pa tu s celotnim vikendom moram reči, da sem zelo zadovoljen. Prve kvalifikacije, prvo mesto, druge, tretje. Prva dirka, tretje mesto, zdaj pa še druga, tretje mesto. Tako da super začetek dirkaške sezone, pa lepa popotnica za naslednjo dirko v Italiji na dirkališču Franciacorta. Kaj bo tam, sred maja. Hvala Hungaroring za vse, če ne prej se vidimo naslednje leto.